Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za reporter. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. V tokratni oddaji se bomo sprehodili, jaz upam, skozi zanimive sledi, ki jih je v svojem življenju pustil nekdani predsednik slovenske vlade, tudi zunanji minister, še marsikaj drugega, dr. Miro Cerar. Lepo pozdravljeni, ja. V prav posebni sobi snemava ta intervju, ne? Res je, ker trenutno z družino bivam tukaj v Šentjurju, nam je šentjurski župan, gospod Marko Diaci, omogočil, da lahko v tej hiši, torej v hiši rodbine Ipavec, Ipavčeva hiša se imenuje, izvedemo ta pogovor. Gre pravzaprav za, kot vemo, zelo znamenito slovensko rodbino, domoljubov, intelektualcev, zdravnikov, tudi seveda glasbenikov. Vsi poznamo pesem Slovenecem in mislim, da nam je lahko kar malo včas, da v tako lepem muzejskem danes ambijentu se pogovarjava o temah, o katerih se pač bova. No, meni je zagotovo. No, sicer sva pa nameravala intervju posneti pod res mogoče celo več kot 250 let staro lipo, ampak kakšni avtomobili glasni, pa še kakšen drugi ropot, pa malce sonce in smo se prestavili v to lepo poročno sobo. Ja, tudi zunaj bi bilo lepo, kot ste povedali, lep tak ambijent s tem plečnikom in vodnjakom, staro lipo, simbol slovenskega, bi rekel, zbiranja, modrovanja, pa vendar tudi tukaj je krasen ambijent. No, jaz prihajam bolj iz manjšega kraja, Kisovec, pa zdaj živim na Izlakah, tudi občina Zagorje ni prav velika, ne? No, vi pa sicer prihajate iz večje občine in kako se je bilo nekako privaditi v manjšem kraju? Ja, jaz sem seveda doma iz Ljubljane, sem pa že bival tudi marsikje drugod. Z družino smo kar dolgo živeli v Grosupljem, kasneje sem nekaj časa živel v Kranju, potem na periferiji Ljubljane. Tudi služil sem vojsko eno leto v Črni gori, tako da imam izkušnje s temi premiki, pa vendar lahko rečem, da v Šentjurju se počutim izredno lepo, prijetno. Prvič sem tu z družino, ki je za mene najbolj prijeten ambijent. Z mojico in hčerko Majo trenutno. Zelo zgovorna. Ja, seveda, mala Maja je še posebej, zdaj nekaj več kot 2 leti stara, zelo zgovorna, ja, simpatična. No, v bistvu tudi prijeta seveda moj sin Miha pa hčerka Eva. Se potem tudi skupaj lepo pogovarjamo, igrajo se otroci malo skupaj. No, zdaj sta ona dva seveda že odrasla, Miha in Eva, na svojih poteh. Sicer je pa Šentjur pravzaprav eno lepo staro mesto za res veliko zgodovine, z veliko uspešnimi ljudmi, ki so iz tega kraja šli. In ne nazadnje je tu zelo lepa pokrajina, narava in to vse mi je zelo všeč. Tako da se tu, seveda tudi ob tem, da so ljudje prijazni, kar je tudi najpomembnejše na koncu in kot sem rekel, v družinskem krogu se lepo razumemo, zato se tukaj dobro počutim. No in jaz bom zagotovo izkoristil potem po najinem pogovoru, po najinem intervjuju, da si bom s kustosinjo ogledal tudi ta prekrasen muzej, ne? In vabljeni tudi drugi. No, ker je pa 30 let, odkar imamo Slovenci svojo državo, prej smo živeli v kakšni drugi državi, v kakšni drugi drugačni skupnosti. Vi pa ste bili eden tistih, ki ste pisali skupaj, stvarjali temeljno ustavno listino. Kakšen je spomin na takratne čase, ko se pravzaprav še ni vedelo, ne, ali nam bo uspelo, ali nam ne bo uspelo? Ja, bil sem pravzaprav res zelo aktiven v tistem času. Imel sem, lahko rečem, srečo, pa vendar sem potem tudi sam izkoristil dano priložnost. Namreč povabili so me starejši, bolj izkušeni intelektualci, profesori, pravniki, da postanem pravzaprav del
skupine, ki je pisala ne samo temeljno ustavno listino, pri tem sem seveda sodeloval, ampak celo slovensko ustavo. Bil sem tako imenovani tajnik, torej neke vrste sekretar strokovne skupine, ki je v Podvinu, torej grad Podvin, ljudje verjetno poznajo, spisala tisti podvinski osnutek ustave, ki je bil temelj za potem besedilo, kot ga imamo danes, seveda se je potem na tem osnutku še delalo v sami skupščini, ampak seveda podvinska ustava je bila delo tistih neodvisnih intelektualcev, tudi pravnikov, seveda predvsem, ki je postavila nek temelj bodoče ustavnosti. Kot rečeno je potem ta proces nastajanja ustave trajal še dobro leto v takratni skupščini, danes je to državni zbor. In jaz sem leta 1991, na začetku leta, postal za 28 leti sekretar Ustavne komisije Skupščine Republike Slovenije, kar je bila za mene res izjemna priložnost, da sem lahko skupaj z vrhom politike v parlamentu, tudi vlada je stalno prihajala v parlament, sodeloval neposredno pri pisanju najpomembnejšega akta, ki ga Slovenija ima in ki je še danes temelj naše, bi rekel, politične in pravne zgradbe. V tistem času seveda sem doživel marsikaj, bilo je ogromno dela. Najprej smo se ukvarjali z tako imenovanimi osamosvojitvenimi amandmaji, ko smo k stari ustavi priključili neke člene, če rečem po domače, s katerimi smo se počasi osamosvajali od zvezne jugoslovanske oblasti. In za takrat je bilo ozračje dokaj naelektreno, potem pa smo seveda izvedli, vemo, najprej plebiscit, to je bilo izjemno dejanje, doslej največja, bi rekel, raven enotnosti Slovencev, ki nam je omogočila vsem skupaj to, da smo danes v samostojni državi. No in temu je sledila potem junija, 25. junija 1991, sprejem temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Takrat sem seveda kot sekretar ustavne komisije pri tem neposredno sodeloval. Moj šef, da tako rečem, je bil predsednik skupščine, dr. France Bučar. Od njega sem se tudi ogromno naučil. No in že naslednji dan pravzaprav, po tem sprejemu te temeljne listine, nas je vse skupaj presenetila vojna in mogoče povem eno kratko zgodbico iz tega časa namreč. Takrat sem živel v Kranju in ko so ravno na Gorenjskem tanki prebili neke cestne ovire, skratka postalo je jasno, da je nastopilo vojno stanje, sem pomislil, kaj bo, če bi slučajno prišlo do kakšne okupacije Ljubljane. Jaz pa sem bil sekretar ustavne komisije, ki je moral poskrbeti, da imamo ustavna gradiva vedno pri roki, če bi se morali denimo dobiti na neki rezervni lokaciji in sprejemati slovensko ustavo. Kajti takrat še nismo sprejeli slovenske ustave. Ta temeljna listina je bil ustavni dokument, ki je postavil temelje državnosti. Najbolj ključne postavke je postavil, kakšne so naše meje, da smo demokratična država, da smo samostojni in tako naprej. Nismo pa še imeli celotne ustave spisane. Ta je bila še v nastajanju. In potem me je nekako popadla nekakšna skoraj, bi rekel, groza, ko sem pomislil, kaj če bi denimo uspela jugoslovanska armada, takrat vojska, okupirati skupščino. Tam so bili pa vsi ti dokumenti. In jaz sem takoj se usedil v svoj avto, takrat sem v tisto tako imenovano katrco. In sem se odpeljal nemudoma v Ljubljano, da te dokumente, bi rekel, vzamem k sebi, da jih razdelim še nekaterim sodelavcem, da jih imamo pripravljene, če bi bilo potrebno z njimi delati naprej na kakšnih skritih lokacijah. In spomnim se, da sem na poti v Ljubljano srečal samo en avto, iz Kranja v Ljubljano. Prav žalostno. Bilo je, pravzaprav je bilo bolj grozljivo. Podobno, ja. Grozljivo je bilo zato, ker smo vedeli, da so vojaki že na cesti, tanki so bili zunaj. In nisem vedel, kako se bo to razvijalo, vedel sem pa, kaj lahko vojska stori. Nenazadnje sem sam služil vojsko, videl sem marsikaj, vemo, kako je bilo v preteklosti s temi spopadi in vojnami. No, v Ljubljani sem se komaj da prebil skozi barikade, ki so jih takrat že teritorialci postavili, okrog upadnice v Ljubljano, na upadnicah. Prišel sem v skupščino, ki je bila prazna, samo nekaj vojakov, torej teritorialcev, pa policistov je stražilo. Šel hitro v svoje prostore, vzel vse te dokumente, bi rekel, v elektronski obliki, v tiskani obliki,
jih spravil, seveda vzel s seboj avto in se odpeljal domov in predtem sem jih razdelil še nekaj sodelavcem za vsak slučaj. Potem sem komaj da prišel ven iz Ljubljana, tako je bila zabarikadirana, da sem se moral prav prebijati med temi barikadami in spet po povsem prazni cesti v Kranj. Potem sem iz Kranja tudi skušal komunicirati s tujino, da jih obveščam tudi sam svoje prijatelje o tem, kaj se pri nas dogaja, da smo pravzaprav napadeni, da bomo pač očitno morali tudi na ta način izboriti to našo samostojnost, se pravi tudi na nek način z bojem. Takrat je bilo precej res neprijetna situacija, nek strah, nismo vedeli, kaj bo. Negotovost. Vemo tudi, da je kar nekaj davka terjala ta sicer kratka vojna, ta kratek spopad. Bile so tudi žrtve za samostojnost Slovenijo in kasneje sem tudi kot premier imel priložnost in to mi je bil en tak na nek način pomemben dogodek, da se tudi osebno vsako leto vsaj enkrat zahvalim svojcem, tisti, ki so dali življenje za samostojno Slovenijo in tistim, ki so utrpeli, bi rekel, poškodbe, sem tudi lahko osebno izrekel neko priznanje in zahvalo. Kako pa je bilo takrat sodelovati s takimi pravnimi avtoritetami, ne, kot že omenjeni dr. Bučar, pa potem Jambrek, Jerovšek, Krivic, ja. UD verjetno, pa še marsikdo? Ja, to je bila res elita, slovenska pravna elita, tudi kakšen filozof, denimo Tine Hribar ali sociolog, kdo drug se je znašel notri, ampak kasneje so vsi te ljudje, vsi te strokovnjaki, da tako rečem, postali ustavni sodniki, povzeli neke druge pomembne funkcije. Jaz sem se od njih zelo intenzivno učil. Zanimivo, bili so do mene zelo odprti, že v Podvinu, v gradu Podvin, kjer smo pisali ta delovni osnutek ustave, so mi pustili, da sem z njimi na nek način dokaj enako pravno sodeloval v razpravi. Seveda sem bil zadržan, zavedal sem se, da oni vedo več. Sem pa več mesecev pred to podvinsko etapo, ne, sam sestavljal gradiva. Jaz sem moral kot tajnik pripraviti vsa primerjalna gradiva in pobrati vse, zbrati vse skupaj, kar so državljani, državljanke, različne pravne osebe, občine, društva, sindikati pisali na naš naslov, kajti bila je to neke vrste javna razprava, ki je omogočala, da ljudje povedo, kaj bi radi videli, da je zapisano v ustavi. No, v dobrem tednu dni smo v Podvinu spisali ta delovni osnutek, seveda po predhodnih pripravah. Dogodila se nam je tudi kakšna, bi rekel, dogodivščina, da tako rečem, da nimo, vsi se spomnimo dogodka, ko smo eno celo dopoldne zelo intenzivno pisali poglavje o javni upravi in na koncu, ko smo ga spisali tik pred kosilom, so bili, videl sem, ali pa smo bili vsi zelo zadovoljni. Potem pa je v trenutku, ko smo se odpravljali na odmor, mislim, da gospod dr. Tone Jerovšek pomotoma z nogo udaril po kablu in ga izključil, računalnik je ugasnil, tisti, ki je delal te zapiske, ni shranjeval sproti zapisanega in smo pravzaprav celo dopoldansko delo izgubili. In potem smo takoj po spominu skušali obnoviti še enkrat to poglavje in spomnim se, da so potem praktično vsi ugotavljali, da tako dobro, kot smo ga prvič napisali, ga drugič verjetno nismo uspeli. No, ampak v kasnejšnjem letu dni, ko se je to še vedno korigiralo, je bilo dovolj prilike za popravke. Sicer pa sta nas tam tudi obiskala recimo gospod Pučnik, žal pokojni danes, tudi dr. Bučar je bil tam, ki je zdaj pokojni, tudi gospod Kocijančič, Janez Kocijančič tudi je bil pokojen, tam. Ja. Skratka, hodili so predstavniki različnih političnih opcij, da vidijo ali delamo, ampak seveda mi smo delali strogo neodvisno, strokovno, nihče ni na nas nič pritiskal, pustili so nam, da delamo res. Niste bili levi, desni, sredinski? Ne, ne, res, čutilo se je, da delamo po najboljših strokovnih kriterijih, kar jih zmoremo, torej. In bilo je tudi eno obdobje, bi rekel, ko smo verjeli res v to, da delamo nekaj smiselnega, da Slovenija se mora demokratizirati, da mora postati pravna država, da gremo v neko novo zgodbo, ki jo Slovenci potrebujemo, da smo torej, da postanemo samostojni. Bil je to nek velik izziv, ker na nek način vemo, da dvomilijonski narod danes v tako velikem svetu mora seveda toliko več pokazati, da lahko obstane, da lahko se uveljavlja
In jaz lahko rečem, da smo do danes pokazali, da to zmoremo. Sveda pa ni vse tako, kot smo si morda takrat želeli. No, se to je pa moje naslednje vprašanje. Jaz sam sicer ne bi Slovenije zamenjal za življenje v kakšni drugi državi. Kljub vsemu se mi zdi, da je življenje v Sloveniji lepo, tudi dosti dobro poskrbljeno, tako za socialo, tudi za zdravstvo. Pa vendarle ni tako, ne, kot smo mogoče vsi pričakovali takrat, ko je v Sloveniji pomladno vrelo. Ne. Tudi jaz zelo rad živim v Sloveniji. Strinjam se, da če gledamo celoten svet, živimo v nekem prijetnem okolju, tudi sredi Evrope. Smo bolj varni, smo bolj, bi rekel, upeti v nek kulturni prostor, ki nam je ugoden. Seveda tudi v Sloveniji marsikje še hudo, je revščina, so socialni problemi, stiske. Ampak, če pogledamo zdaj po 30 letih nazaj, imamo zagotovo vsi nekako mešane občutke. Jaz mislim, da objektivno gledano moramo biti z marsičim zadovoljni. To, da imamo svojo državo v 7-milijardnem svetu, če rečemo toliko ljudi na svetu, veliko držav, velika konkurenca in da zdaj že 30 let obstajamo, sedimo za mizo kot partneri z velikimi, manjšimi drugimi državami, smo članica vseh pomembnejših mednarodnih organizacij, od Organizacije Združenih narodov, Evropske unije, organizacije, torej OECD, Svet Evrope, Evropska unija, seveda NATO zelo pomembno, tudi. NATO tako. In seveda tudi, če pogledamo v materialnem smislu, smo pravzaprav bogatejši. Ne? Imamo mnogo več, kot smo imeli pred 30 leti, imamo boljšo infrastrukturo, imamo propulzivno gospodarstvo, imamo boljši socialni in sicer status. Po drugi strani pa ugotavljam, in to pa je ta žalostna plat, da nismo hkrati s tem, kar sem zdaj opisal, tudi duhovno zrasli. Namreč na določenih segmentih je stvar pravzaprav, kot bi bili spet na začetku. Če pogledamo recimo politični prostor, lahko rečem, da je trenutno stanje z vidika politične kulture izredno slabo. Napeto kot struna. Napeto pa tudi, bi rekel, na morda celo nižji stopni, kot je bilo pred 30 leti. Zagotovo. Stalen konflikt, ideološki boj, kulturni boj in to se stopnjuje. Ne? Celo se širi v mednarodni prostor, ker zaradi tega, ker te naše neke domače, jaz bi rekel, pobalinstva skoraj, da prenašamo v mednarodni prostor, izgubljamo na mednarodnem ogledu. Oprostite, ker vas malce prekinjam. Je mogoče to tudi zaradi rojstva, nastanka teh socialnih omrežij, ker si tudi politiki dan danes še več privoščijo kot prej iz oči v oči. Ne? Ja, socialna omrežja, internet, komunikacija vseh vrst, vse, kar se dogaja, potencirajo. Dobro in slabo. In seveda, če se v Sloveniji razrašča neproduktiven ideološki boj, če se razrašča, jaz bi temu direktno rekel, politični primitivizem, toliko enih žalitev, enih, bi rekel, nepotrebnih blaten, obrekovanj, tudi nepotrebnih spopadanj z novinarji, s sindikati, z vsakim. To nas slabi, kajti ti zgledi potegnejo za sabo celotno populacijo in padamo v te neki naši kulturi, obči kulturi, obči življenjski kulturi, predvsem pa tudi država na ta način ne more prosperirati. Ponavljam, mi smo prav v zadnjih 2 letih zagotovo precej izgubili na mednarodnem ugledu. Tisto, kar smo po krizi, po končani krizi, tam od leta 15-16 naprej, pridobili ponovno, ko smo spet postali neka ugledna evropska država, tudi v svetu so nas spet prepoznali kot partnerja, kajti če dovoljte, na eno misel se mi je porodila, jaz sem vedno rekel, tudi takrat, ko sem še kot profesor ocenjeval stanje v času krize, pa potem, ko sem postal premier, da če si v krizi, si pravzaprav plen, če pa si dober v gospodarstvu, v politiki, čvrst, ne, država stoji na čvrstih temeljih, je uspešna, potem pa si partner. Potem te pa v tujini gledajo kot enakopravnega, ne morejo te izkoriščati, ne morejo se polastiti tvojih podjetij, premoženja, to, kar se je dogajalo v času, ko smo morali privatizirati neke zadeve samo zato,
da smo se reševali iz krize, ne pa po nekem lastnem strateškem premisleku, kar smo potem seveda od leta 2015 naprej pa le pričeli, a ne početi, ko smo sprejeli neko strategijo upravljanja z lastnim premoženjem. Prej pa vemo, smo bili pod grožnjo trojke v krizi, bila je neka stihija, ni bilo politične stabilnosti. No in ko smo že ravno mislili, saj jaz sem morda upal, da tako rečem, da smo dosegli neko politično stabilnost, tudi malce več zrelosti, pa se je zdaj v zadnjem letu, pa v dveh letih pokazalo, da očitno temu ni tako, da smo politično še vedno nezrela nacija, da pravzaprav tisti, ki nas vodijo, niso dovolj modri in namesto, da bi nas povezovali, da bi nas združevali, nas razdvajajo. In to je pravzaprav največji problem, kajti povezovanje ali pa bom rekel graditi nekaj, ne, človeške odnose, tudi stavbe, ceste, karkoli je težko, to traja dolgo časa, da izgradiš, pa da nimo, če rečem politično, neko zaupanje, nek dober odnos, nek način, neke standarde dela sodelovanja. Porušiš lahko pa to v enem dnevu ali pa z eno izjavo. No in kot bi se trudili to v zadnjem obdobju, da rušimo in vidim, da tudi ljudje, a ne, zgubljajo zaupanje, zgubljajo občutek, da smo uspešni, pa na nek način smo še vedno. Ne. Predvsem je pa nevarno to, mi smo še vedno demokratična in pravna država. Ne. Vendar so nekatere prakse v zadnjem času tako avtoritarne z vidika oblasti, da pravzaprav pomenijo neko grožnjo tem demokratičnim standardom, človekovim pravicam, pravni državi, vladavini prava. In to je pa za mene tista meja, preko katere pa ne smemo iti. To je pa potem točka brez povratka. Če enostavno dopustimo, da se bo takšna politična zgodba odvila naprej, da pravzaprav se odrečemo še demokraciji in pravni državi in socialnim in drugim vrednotam, potem pa vse tisto, za kar smo pravzaprav ustanavljali to državo, izgubimo. In potem bomo pač žal morali ugotoviti, da smo sami sebe prinesli okoli. Jaz sicer nisem tak pesimist, da se razumem, ampak opozarjam s tem, ker sem zaskrbljen. Še je čas. Absolutno je čas, vedno znova je čas, ampak seveda z vsakim trenutkom, ko izgubljamo, pomeni, da bomo kasneje potrebovali več časa, da to popravimo. In zato se z tako pomembnimi stvari, kot so ljudje, kot je družba, kot je, bi rekel, neka obča kultura obnašanja, vedenja, politična kultura, pravna kultura, s tem se nikakor ne gre šaliti, to so ključne zadeve za naš obstanek. Ob seveda vsem tem, kar danes vidimo, ko gre za podnebne spremembe, migracije in podobno, ne bomo kos tem izzivom, če ne bomo konsolidirani kot nacija, če ne bomo dovolj, bi rekel, povezani, dovolj zmožni nekih sinergij, da bomo šli razvojno naprej in da bomo en čvrst člen v evropski in svetovni verigi. Če ne bomo, bomo spet postali zanimivi samo kot neka periferna država, kot nek plen, kot nekaj, kar nikogar ne zanima. No in zdi se vse tako, da nas edino, kar nas še druži, športni uspehi naših športnikov, pred kratkim smo spremljali olimpijske igre in 5 naših medalj, 3 zlate, pa še tam včasih nekulturna retorika pride ven iz teh socialnih omrežij, ko se nekateri naši športniki delijo na tiste, ki so s trdim čejem, pa tisti, ki so z mehkim čejem. Kar je žalostno. To je zelo žalostno. Vsi pa zastopajo barve Slovenije. Ne? Seveda. Zdaj, no, če najprej to zadnje komentiram, kot sem rekel, slabi zgledi vlečejo tako kot dobri. Jaz sem vedno pristaš dobrih zgledov, to je način vodenja. Da pravzaprav sam pokažeš, kako bi želel, da tudi drugi ravnajo. To so tudi zlata pravila. Ne? Delaj tako, kot želiš, da bi drugi delovali, pa stori to, kar želiš, da bi drugi storili tebi in tako dalje. In slabi zgledi so se prijeli in zato je zdaj pomembno, da ta proces premaknemo v smer, da se bo pojavilo več dobrih zgledov, da bodo ti dobili več priložnosti, da pravzaprav spremenimo, bi rekel, smer te velike ladje, kajti veste, država, ne, oziroma nacija, to je kot neka ogromna prekooceanska ladja. Ko jo začneš obračati, traja veliko časa, da jo obrneš.
Prav tako je pa težko spremeniti smer. In zdaj smo neko smer začeli ubirati, ki ni dobro in bomo potrebovali veliko časa, da stvar utirimo nazaj na boljšo pot. Ampak zdaj bi raj spregovoril nekaj besed o tej naši čudoviti izkušnji z olimpijado. Jaz sem bil seveda tudi ponosen ob vsaki medalji, pa tudi ob nekaterih drugih dosežkih, ker smo imeli tudi druge odlične dosežke. Četrta, peta. Absolutno. Kot nacija smo v samem vrhu sveta, per capita, bi rekel, glede na število prebivalcev. In moram tudi reči, da sem se precej vznemirjal, ko sem spremljal te nastope. Ni bilo lahko, tudi jaz sem bil precej živčen, nervozen. Nazadnje so me košarkari, bi rekel, spravili tako navijaško stanje, v katerem že dolgo nisem bil. Ampak glejte, vsi od Rogliča in tako naprej, da ne naštevam, so bili odlični. Ne gre pa samo za športnike. Mi imamo tudi na področju znanosti, na področju kulture, tudi na področju gospodarstva. Povsod pravzaprav imamo številne ambasadorje, ki Slovenijo znajo in jo predstavljajo v najboljši možni luči. In po teh ljudeh smo znani v dobrem. In zato me toliko boli, ko vidim, da ravno tisti, ki pa imajo prav institucionalno možnost, da predstavljajo Slovenijo navzven, pa tega ne izkoristijo v tej smeri, ampak včasih poslabšajo ta naš položaj ali ugled. Ja. No, vi ste imeli srečo, da ste odraščali v zelo športni družini, tako vas oče, Miro Cerar, starejši, ja, olimpionik, prav v Tokiju, bi osvojil tudi zlato medaljo, postal olimpijski prvak. Tudi vaša mama, sicer generalna državna tožilka, žal že pokojna, gospa Zdenka, je bila tudi uspešna športica. Ja, ja. No, seveda, logično, da ste se tudi vi potem športom ukvarjali. Ja. Kaj pa sestri? Tudi. Imam dve sestri, Alenko, 4 leta mlajša od mene, Vesna je 17 let mlajša. Obe sta bili tudi za šport zelo nadarjeni, še posebej pa Alenka. In na zadnje lahko rečem, da cela naša rodbina ima nekaj športnih genov, seveda ne tako močnih, kot jih ima oče, to je neponovljivo, to moramo razumeti. On je pač resnično športna legenda v svetovnem merilu in je bil enkraten. Mimo grede, zelo sem hvaležen staršema, da nikoli nisem čutil, pa tudi Alenka in Vesna kot sestri, nekega pritiska, da bi morali biti tudi mi tako uspešni. Nikoli ni bilo doma neke tekmovalnosti, zahtev v tej smeri. Starša sta bila tu res odlična, bi rekel, pustila sta nam, da sami iščemo svojo pot, skušala pri tem pomagati. Oba tudi pravnika, ne? Oba tudi pravnika, mama in oče. Tako da, seveda, če zdaj malce zaokrožim, tudi moja dva otroka, denimo, že odrasla, govorim, Eva, Miha, sta trenirala, Eva košarko, Miha nogomet, sta bila precej uspešna v tem, v tistem obdobju, ko sta se s tem ukvarjala. Imam celo nečaka, torej vnuka od slavnega Miroslava Cerarja, Uroša, ki je celo državni prvak bil v kickboksu. Danes je uspešen, torej verjamem, da bo uspešen odvetnik, ravno začenja kariero odvetniško, se pravi tudi tu se je pravo ohranjeno v družini. Moja sestra Alenka je tudi pravnica, je pravzaprav nadaljevala tradicijo očetove pisarne. Jaz sem obral drugo pot, sem ostal na fakulteti po študiju in potem seveda zajadral še hkrati v parlament in v vse te vode, ki so povezane z nastajanjem ustave, države in podobno. No, sestra Vesna pa je spet na neki tretji poti, ona pa uspešno sodeluje v firmi, v vodenju firme Pedosana, ki se ukvarja z gibalnimi veščinami, neko bi rekel telovadbo majhnih otrok dojenčkov, kjer starše z dojenčki uči tistih pravih gibalnih vaj in spretnosti, ki so za zdravje malčkov, bi rekel, tako pomembna. Tako da smo zelo raznolika družina, tudi moj sin Miha zdaj recimo, ko sem ga prej omenil, se še vedno ukvarja športom rekreativno, vendar zdaj študira, to zdaj v drugem letniku fakultete za varnostne vede. Eva je doštudirala v Izoli na fakulteti za nutricionistiko, skratka veda o prehrani in se s tem zdaj ukvarja v tujini. Tako da vsak ubira svoje pota, smo pa kot družina zelo povezani in lahko rečem, da nas je izvorno najbolj povezovala prav mama Zdenka, žal že pokojna, ki je bila tudi zelo uspešna športnica, gimnastičarka, dokaj nisem prišel jaz na svet. Do leta 1962 je osvojila dva naslova državne prvakinje
v gimnastiki in to v Jugoslaviji, to je bilo bolj večje okolje, ne, pravzaprav. Takrat je bil oče seveda že na šampionski poti, potem pa sem leta 1963 prišel na svet jaz in se je mama tudi odločila, da se bo posvetila meni, družini in podpirala očeta in oče pa potem seveda nadaljeval s to kariero. Tako da nazadnje se spomnim, kot po pripovedovanju, seveda sta bila še v Pragi leta 1962 skupaj v državni reprezentanci. Potem pa se je zgodil ta premik mame, ona je potem študirala pravo, tudi oče je študiral pravo ob športu. No, ampak, ko sem omenil Prago, lahko povem eno zanimivo zgodbo o očetu. Seveda. To je res neka posebna zgodba. Bilo je svetovno prvenstvo v gimnastiki leta 1962 in na vaji, na bradli, je moj oče izvedel neko odlično vajo, celo z nekimi novimi elementi in to zelo dobro. Dobil je zelo visoko ceno, ampak za njim je nastopil ruski telovadec Šahlin, ki je bil že znan v telovadnih krogih, moj oče šele prihajal v vrh, on je bil že uveljavljen in je izvedel zelo solidno vajo, pa ne tako dobro kot moj oče, kar so vsi videli, vendar je kljub temu sodniška komisija dala Šahlinu višjo oceno, tako da je s tem moj dala torej zlato medaljo, moj oče bi dobil srebrno. In takrat je spontano v dvorani 18.000 gledalcev začelo žvižgati, protestirati na vse načine in to 40 minut. Tak hrup so zganjali čisto spontano, da se je ta skupina sodnikov še enkrat sestala in prvič v zgodovini se je zgodilo, da so spremenili oceno, podelili torej zlato medaljo mojemu očetu. To je imel takrat res nek izjemen pomen za takratno Jugoslavijo, ne, za vse nas Slovence in da je lahko nek športnik iz Slovenije na ta način ne samo pariral velikim Rusom, Japoncem, torej to je bilo sicer evropsko, svetovno prvenstvo, Japonce so bili tudi, ne, ampak da je celo zmagal. Ne. Tako da v bistvu nekaj takih posebnih stvari je moj oče pravzaprav pripeljal v svet gimnastike in ne gre pri njemu samo za to količino medalj, ki je zelo velika. Ne. On je skoraj na 50-ih velikih tekmovanjih osvojil medalje, v glavnem prva mesta, bil je trikrat svetovni prvak na konju. Sploh na konju. Tako na dvakrat olimpijski na konju, pa še druge medalje. On recimo v Evropi, ne, tega mnogi ne vedo, je v šesteroboju bil večkrat skupno tudi evropski prvak. Ne. Tako da je na številnih orodjih osvajal medalje. No in seveda ni na ključe, da je tudi član mednarodne gimnastične hiše slavnih. To je postal leta 1999. Mislim, torej, da so samo trije Slovenci. Ne? Ja, Štukelj je še notri, pa mislim, da še nekdo zelo ne vem, ja. Ampak to je res eno največje priznanje svetovno. Je imel pa, veste, to se tu zdaj vidi na posnetkih, ne, neko izjemno eleganco moj oče kot gimnastičar. Še posebej na konju to prihaja do izraza in mnogi pravijo, da od njega naprej do danes tako eleganco skoraj nihče ali pa redko kdo lahko doseže. Ne. Tako da je imel tudi nek, ne samo natančen način izvajanja vaj, ampak tudi lep je bil, ne, kot gimnastičar. Pa seveda, morate vedeti, ne, v takratni državi so bili pogoji za trening zelo slabi. To je bil res popolni amaterizem. Telovadci so v slabih razmerah telovadili. Ko so prišli recimo iz tujine, Rusi ali pa kakšni drugi, pa so videli, kaj telovadijo, ne, so rekli, no zdaj nam pa pokažite, kje zares telovate, ne, ne se heca z nami. Mm-hmm. Se spomnim, ta študijska telovadnica v Ljubljani, tam blizu kopališča Ilirija, je bila tako majhna, da ko so recimo trenirali vajo za preskok, ne, so morali odpreti hodnik in skozi hodnik iti potem ven iz dvorane in so do zunaj vzeli zalet skozi hodnik pa potem v dvorano, da so imeli dovolj zaleta za preskok, za to vajo na preskoku. Jaz sem tudi sam malo tam telovadil, ker jasno, ko sem bil majhen, je bilo normalno, da sem bil, jaz sem bil ves v tej gimnastiki, spremljal sem očeta in sem tudi jaz bil potem v narodnem domu upisan kot majhen pionirček, ker sem telovadil. Kasneje sem se bolj posvetil nogometu in pa košarki, kajti za telovadbo nisem bil kakšen poseben talent, čeprav seveda normalno spreten sem bil. Mi je pa gimnastika dala tiste osnovne gibalne sposobnosti, spretnosti, ki jih pri vsakem športu potem potrebuješ pa tudi v življenju. Tako da mogoče še se spomnim, lejte, moj spomin na očeta, ko ste me nekako spodbudili k temu. Večkrat se spomnim, sem bil zelo majhen takrat, ne? Ampak ko je prišel domov,
okrvavljen zaradi poškodb, ne, s treninga, razbita glava, roka, žulje je imel, zelo pogosto mu je krvavela tukaj iz dlani, je imel krvave žulje. On je tudi nastopal dostkrat na tekmovanjih s krvavimi žulji. Imel je neverjetno, bi rekel, vztrajnost, zdaj ob hudih bolečinah bil sposoben telovati. Visok prag bolečine. Ne vem, če je bil tako visok prag bolečine, kot je bila ta njegova volja močna. Ne. In tudi pogledajte, recimo spomnim se tako kot mejhen fantek, ne, je rekel, greva na ljubljanski hrib Golovec, pa me je vzel sabo, naložil si je nahrbtnik, v nahrbtnik same uteži, potem pa še mene naštupo ramo in me je nesel na vrh Golovca in nazaj vmes je še tekel v hribne. Torej bil je izredni, kot rečemo, kondiciji in res sem doživel, kaj to pomeni biti vrhunski športnik. On je vsak trenutek doma, tudi ko je študiral, recimo, za izpite na pravni fakulteti. Za nameček pa še študiral. Ne? Ja. On je dosti kar študiral tako, da je določene vaje za razgibavanje, za raztezavanje delal med tem, ko je imel knjigo v roki. Tako da res izredno hude napore je prestajal, ampak je pa potem tudi bil izredno uspešen. To je pa tudi. No, v Tokiju, ne, ko je tudi postal olimpijski prvak, ste bili vi stari leto dni. Ja. Ste ga kdaj spremljali v živo na kakšnem tekmovanju? Ja, jaz se predvsem spomnim, da sem ga spremljal v Ljubljani 1970 na njegovem zadnjem velikem tekmovanju svetovnem prvenstvu, ko je dobil svojo zadnjo veliko zlato medaljo. Takrat se še spomnim posameznih prizorov, tudi spomnim se, ko je pripeljal japonske telovadce k meni, ki so me potem tam malo crkljali pa dali neke značke japonske in tako naprej. Bil sem tudi na nekaterih drugih tekmovanjih, ampak kadar so bila v Sloveniji. Sicer imam pa bolj bled spomin. Vem, da sem ga gledal na televiziji parkrat in spomnim se zelo dobro, ko smo ga z mamo in sestro Alenko, takrat je bila že na svetu, da tako rečem, pričakali, ko je pa prišel iz Meksika. Takrat je dobil drugo zlato medaljo in takrat se spomnim celotnega dogajanja na letališču Brnik, ko je avion pristal, takrat so bili avioni še bolj redkost, ne, v smislu nismo tako veliko ljudje letali z avioni kot danes. Bila je ogromna skupina ljudi, torej množica ljudi in jaz sem bil tam za Lenko in mamo, ko smo ga pol objemali in ga pozdravljali. Bi vam pa nekaj še povedal, če smem. Seveda. Prej ste omenili Tokio. Oče je na Japonskem res oboževan, celo mu rečejo bog konja, ne z ročaji, ker jim je tako se mi je vtisnil spomin, ker je leta in leta bil tekmec japonskim telovacem, ne samo na olimpijadi Tokio, njih premagoval. In ko sem kot premier obiskal Tokio, jaz sem šel v Tokio predvsem zato, da spet okrepim odnose s to pomembno vzhodnoazijsko državo, s tem gospodarskim velikanom. Tudi je bil obisk zelo uspešen, sem pripeljal neko pomembno investicijo, Yaskawa takrat v Slovenijo, če tako rečem. Seveda, ki bi lahko bila v Zrgorju, pa je bila potem tovarna v Kočevju. Tako v Kočevju. Torej, tu so bili še drugi deležniki, ki so pomagali, ampak naš obisk takrat je bil zelo prelomen. In ko sem se s takratnim premijejem Abejem dobil takole na dvostranski pogovor, je pričel pogovor on točno z mojim očetom. Rekel je, vsi se spomnimo vašega očeta, tekmovanja v Tokiju, zavedno bo upisan v nas spomin. No, potem se spomnim, zgor so seveda nadaljevala malo o športu, potem pa o seveda političnih in gospodarskih temah in drugih. Potem se pa spomnim, ne, da je šel oče dva meseca zatem, kasneje pa on v Tokijo, kot ambasador športa v pripravah na bodočo olimpijado in tako dalje, so pa njemu govorili o mojem obisku, ne? Kako sem obiskal pred kratkim te iste ljudi, ker sem se takrat srečeval tudi z raznimi deležniki, ki jih je potem tudi on seveda imel priliko sreča. Tako da Japonska ne je nekako pripeljala politično-športno skupaj. Ne? Je bil lep doživetje. No? No, ja. Mogoče še toliko o vaši primarni družini. Vse kdaj je obiskal Leon Štukelj? Tudi legenda, ne? Kolikor se spomnim, ne, da bi prišel k nam domov, ne. Vem pa, da je moj oče in on sta bila večkrat skupaj na raznih drugih lokacijah, tako da gostili smo doma seveda mnoge novinarje, mnoge znane osebnosti, ki so prišle očeta obiskati, vendar Leona Štuklja mislim, da ni bilo med njimi. Kako pa gledate na te očetove, športne naslednike, ne, na naše športnike, se nekaj ste že povedali, mala država, ne, pa tako uspešni, praktično v vseh športih. Pa ja. Tudi
verjetno bistveno slabši pogoji, kot pa kje na Kitajskem, v ZDA ali v Rusiji. Ja, že pravzaprav selekcijski mehanizem je drugačen, ker nas je malo. Ne? V veliki državi imaš desetine milijonov ljudi, med katerih izbiraš talente. Ne? V Sloveniji je ta nabor oži in zato je ta uspeh vsakogar še toliko več vreden. Seveda ne moramo pričakovati preveč od Slovenije. Včasih se mi zdi, da na mnogih področjih tudi malce precenjujemo Slovenijo v smislu, da bi radi vedno še več, še več. Lejte, že to, kar dosegamo, je ogromno. Ne? Če se ne bomo v teh zadevah bistveno poslabšali, bo seveda to zelo dobro. Je pa res, treba je biti ambiciozen, ne tako, da pritiskaš na športnike ali pa znanstvenike, kulturnike, ne, ampak da jim pomagaš, da jim odpiraš poti, da jih spodbujaš, da jim daš finančne možnosti in druge, ki jih potrebujejo. To je način. Ne pa, da seveda kot nekateri, dokler prinašajo, bi rekel, zlate ali druge medalje, jih slavimo, ko pa seveda jim enkrat potem ne uspe, jih pa v hipu pozabimo, odrinemo ali pa se obnašamo celo neprijazno do njih. To je seveda nesprejemljivo. Tudi na področju gimnastike smo imeli še nekatere zelo uspešne za mojim očetom. Kolman, Petkovšek, tako, recimo, Pegan, tako. Ja. Pa vendar, ne, moram reči, da gimnastika še čaka novega Miroslava Cerarja v tem obsegu, kot je on pač bil uspešen. Sem pa glede slovenskega športa in ostalih zadev optimist. In kot sem rekel, to, da moramo biti na nek način realni, ko ustvarjamo pričakovanja, ne pomeni, da ne smemo delati. Delati moramo tako, kot da želimo še več medalj, še boljše uspehe, ker to je edina pot, ne? Da bomo v svetu še naprej pravzaprav na nekem športnem in drugačnem zemljevidu. In vse veste, kako je. To tudi Slovence kot narod dviga. Vsi smo potem dobre volje, ponosni, lažje je. Tudi ne nazadnje, kot veste, so športniki, znanstveniki in tako dalje, morda res najboljši ambasadori države. In zato vlaganje v te stvari, ne govorim samo o finančnem vlaganju, o drugačnem vlaganju, je zelo pomembno. No, mogoče nisva toliko, ali pa niste toliko o mami, gospe Zdenki, ki je bila generalna državna tožilka. Kakšna je bila pa kot mama? Verjetno je bila več z vami kot pa oče, ki je bil veliko na treningih, potoval. Moja mama so še v, bi rekel, v njenih zadnjih letih, še posebej tudi potem, ko je bila že uveljavljena v tožilskih vrstah, pa tudi potem, ko je šla za kratek čas v politiko, pogosto klicali mama. Ona je bila res mama z veliko začetnico, ne samo do mene in mojih sestra in tudi do vnukov. Vse nas je držala skupaj. Bila je tudi izredna podpora očetu. Marsikaj je morala potrpeti, prestati, da je lahko oče, bi rekel, svojo kariero peljal naprej. Ampak jaz tudi mislim, da je on to znal na nek način takrat vračati. Ne nazadnje sem jaz kot majhen otrok občutil toplino obeh. Je pa res, da oče je bil pogosto z doma. Ne samo na treningih, tudi v tujini. In mama je vse to zelo uspešno nadoknadila. Ona je bila srčni človek, dober človek, bi rekel človek z veliko začetnico, da ne govorim preveč, ker vsak, ki jo je zares poznal, celo tisti, ki so jo oblatili v javnem življenju po medijih, so mi pogosto potem osebno rekli, kakšen velik, dober človek je bila in kako so jo spoštovali. Je tako, da v nekih političnih vodah seveda je potem prišlo tudi do tega, da so jo skušali oblatiti ali karkoli ali pa pisati v njej negativnosti, pa vendar sem kasneje videl, da je uživala neko zelo široko spoštovanje med ljudmi. Poglejte, dosegla je ogromno. Ne? Največ verjetno že po tej plati, ki je bila tako krasen človek, veliko ljudi je hvaležnih za pomoč. Potem pa v tožilskem poklicu, torej kot pravnica, se je prebila na sam vrh. Bila je kot prva ženska v zgodovini Slovenije, pravzaprav in tudi Jugoslavije, če bi to skupaj povezali, izvoljena za generalno državno tožilko. Mislim, da je bilo to leta 99. Potem je to je seveda zelo uspešno, jaz bi rekel, opravljala to funkcijo, neki dosežki so zelo dobro dokumentirani. Potem pa se je za kratek čas podala v politiko, postala je najprej pravosodna ministrica, ne strankarska, kasneje je stopila tudi v stranko LDS kot članica, postala podpredsednica in kasneje tudi izstopila, ampak nekako ostala bolj ali manj zvesta tej politični opciji.
Je bil ta del kdaj žal, da je vstopila v politiko? Jaz mislim, da intimno morda malce v tem smislu, ker je doživela neko, bi rekel včasih, ignoranco tega, za kar se je prizadevala. Tudi tam so dokaj spoštovali, jaz sem prepričan, da je ni žal za to, da je bila generalna državna tožilka, kar je strokovna funkcija, in tudi ni žal bilo po mojem to, da je bila pravosodna ministrica. Vendar v sami stranki je pa opažala, da seveda neke vrednote, za katerimi je celo življenje stala, neko sodelovanje, ona je bila vedno človek sodelovanja, znala je organizirati družino, sindikat, poklicne kolege, športne prijatelje, vedno je znala narediti dobro vzdušje, da se spraviti skupaj. Tega je pogrešala v takratnem političnem dogajanju. Dobro, do neke mere je to politična realnost, tam ne moramo pričakovati preveč od politike, ampak mislim, da je bila tukaj mečkeno razočarana. Seveda je tudi jasno prizadelo to, ko so jo na vse načine obrekovali, govorili številne neresnice o njej, ampak to je del politike, je del javnega življenja. Je to težko prebirati o svoji mami? Je težko. Pravzaprav o vsakem, ki ga poznaš in ga ceniš, ti je težko, ko vidiš, ko ga nekdo želi iz nekih pritlehnih razlogov oblatiti, pravzaprav to veš, da ni prav, je nepravično, pa je pa še boleče, če človeka poznaš. Vse, jaz sem tudi sam tega ogromno doživel, ne? To je bila neka zanimiva izkušnja, ki jo pa sprejmeš, ko greš v politiko, s tem se je treba sprijazniti, s tem moraš živeti. Je pa, veste, zelo pomembno, kako se na to odzivaš. In jaz dam prav tistim modrcem, ki pravijo, ni pomembno to, kaj te doleti, kriza, udarec, podlost, karkoli, pomembno je, kako se na to odzivaš. In veste, ko sem bil še premier, pa tudi minister, sem se ves čas trudil, da so bili moji odzivi kulturni. Ja, včasih so bili tudi ostri, včasih bolj odločni, včasih bolj pomirjeni, ampak nikoli nisem užalil. Nikoli nisem tvital nekih takih, bi rekel, grdih stvari v drugih, nikoli se nisem prerekal z drugimi. Jaz sem bil vedno mnenja, da moramo tisti, ki pač, kot sem prej rekel, vodimo družbo, ki smo na vodilnih mestih, biti nek vzor. Je pa tako, če želiš doseči nek dober rezultat in moraš to doseči skozi denimo vladno koalicijo ali pa neko skupino, skozi neko organizacijo, potem se moraš zavedati, da moraš to storiti tudi deloma na svoj račun. Nekaj moraš tudi samo trpeti neke škode. Če misliš, da boš vedno samo hvaljen in slavil, tako ne gre. Ti moraš tudi drugim pomagati, da pridejo do nekih zaslug. Ti moraš iskati konsens, moj način je bil vedno v življenju, kadar sem vodil bodi si strokovne skupine ali sodni svet, ker sem bil predsednik, ali pa denimo vlado ali ministrstvo, sem vedno iskal neke konsens skozi dialog. Vedno sem se veliko posvetoval, pogovarjal, ker sem si želel, da bi skupaj prišli do najboljših rešitev. Zdaj, če seveda ni bilo možno, pa sem presekal, odločil kot vodilni sam, ampak sem imel vsaj neko zelo dobro informacijo, kaj kdo misli, kaj kdo zagovarja. In zato smo tudi, ko sem bil še premier, v relativno naporni koaliciji, ko sem jo takrat imel, ker to ni bila neka izredno kompatibilna koalicija, zdržali 4 leta in marsikaj naredili. No, ja. Mogoče se bova tega pogovora, ja, o vašem delu predsednika vlade pogovarjala v drugem delu. Za ta prvi del, del, ja, se počasi zaključuje. Ja. Bi pa mogoče, ker mislim, da nismo omenila, pogledala še na vašo glasbeno kariero. Ne? Zdaj, v vašem, ja, življenjepisu sem prebral, ne, da ste bili zelo vešči s harmoniko in samouk na kitari. Ne? Lejte, to ni bila neka kariera. Je to družinsko? Ne, pravzaprav moja mama se je izredno želela, da bi nekdo v družini igral harmoniko in jaz sem bil očitno izbran, zato sem to nižjo glasbeno šolo v času še osnovne šole opravil. Celo ona se je z mano naučila malo igrati, nisem bil zelo priden zavaditi in potem je doska delala z menoj. To spodbujala. Klavirska harmonika? Klavirska harmonika, ne frajtonarca. Ja. Ne frajtonarca. Ne znate na frajtonarca. Ne znam. Torej avsenik, ne slak. Ne? Tako, evo, odlično. Ne, jaz nisem neke karijere glasbe ni sveda naredil,
sem pa s to nižjo glasbeno šolo že v osnovni šoli bil šolski harmonikar, njih bilo prav veliko, pa so potem kar mene zbrali, da sem v raznih državnih praznikih, prireditvah, jaz igral, spremljal zbor, a ne, ko so peli in podobno. No, potem sem pa po osnovni šoli se sam lotil kot samouk igranja kitare in sem po nekaj letih se do neke mere kar naučil, igral sem tudi električno kitaro. Zanimala me je tudi ta bolj zabavna glasba, predvsem tudi blues, rock. A ne. Bil sem pa zelo odprt za vse vrste glasbe, tudi klasiko imam rad, tudi jazz in podobno, tako da sem pravzaprav malce nenavaden potem, ampak vedno rečem, da kvalitetna glasba je v vseh zvrsteh, ne. Od narodne do klasične, od bi rekel pop do rock in samo moraš izbrati tisto, kar se ti zdi pač za tebe primerno. No, potem smo celo, kakšne 2-3 leta ali koliko je bilo, vsaj 2 leti mislim, da je bilo, imeli nek tako imenovani band, ne, skupino glasbeno, imenovano Alan Ford, kjer smo igrali na električne inštrumente z bobni in tako dalje. Mimo grede ste tudi prebirali Alana Forda? Alana Forda sem prebiral. Naša generacija. Naša generacija in vedno sem ga z užitkom prebiral in tudi te moji kompanjoni, bi rekel, ne, ki so z mano tvorili ta ansambel, to skupino, so bili ta generacija in smo vsi poznali Alana Forda in se nam je zdela taka duhovita, pravzaprav varianta imena, ne, da smo si rekli kar skupina Alan Ford. No, potem sem pa pravzaprav šel v vojsko, takrat prišel iz vojske po enem letu, začel študirati, prvi letnik študija sem še igral v tej skupini, tudi sem še dokaj takrat se ukvarjal s košarko, že sicer bo rekreativno, kajti do stopov, do odhoda v vojsko sem še aktivno igral košarko pri Slovanu v Ljubljani. No, potem sem pa tako košarko kot glasbo pravzaprav v tem smislu opustil. Jasno, rekreativno sem še vedno igral košarko tudi za svoje veselje, kitaro, ampak začel sem resno študirati pravo. To me je zelo potegnilo in sem potem pravzaprav večino energije namenil temu. Ja. Kitaro pa še imate, ne? Kitaro imam še doma, akustično, električno in včasih je vzamo roke, ampak v zadnjih letih je bilo zelo malo časa. Kako ste pa z Dixielandom, recimo? Veste, zakaj sprašujem? Ne vem, kakšna asociacija gre na to. No, vem, da Rudolf Moge, ne, ki vodi tudi ta parlamentarni ansambel, ne, pa ne vem, Dixieland skupino, igrajo tudi to, ne. Ne vem, sej, ok, izvoljeni ste bili za poslanca, ne. Ja, nisem bil dolgo poslanec, ne pa lične drugič, ker sem takoj stopil potem v vlado. Ampak vedno mi je bilo izredno všeč, da so poslanci imeli tudi ansambel. Zdi se mi to krasno, če tudi politiki najdejo neko stično točko v glasbi, v športu, kjerkoli, ker to je tisto, kar jih potem lahko poveže na neki drugi ravni, kar jih tudi malo sprosti, dela morda malo manj ostre nasprotnike, ko gre za res. No, nisem pa nikoli kakšen takem ansamblu sodeloval. No, ja. Mogoče pa Rudolf Moge tole gleda, ne, in vas bo povabil. No, če me bodo, bo moral sicer malce povariti, ampak bomo videli, kaj bo. Za ta prvi del pogovora hvala. Hvala tudi vam za pozornost, pa bodite z nami tudi v drugem delu, ko bomo spregovorili še marsikaj zanimivega tudi v zakulisju dogajanja v slovenski politiki, pa še v marsičem drugem zanimivem. Srečno!